Bog daj dober dan, ali pa že dober večer, kakor hočete. 20 let. Ob tej 20-letnici suverenosti slovenske države si lahko čestitamo. Ne samo za suvereno državo, tudi za zmago v obrambni vojni. In se zahvalimo vsem obrambnim strukturam, tako političnim, organizacijskim, vojakom, policistom, ki so v tej vojni sodelovali. In seveda, kot smo se že spomnili, slava tistim, ki so žrtvovali življenje za svobodo domovine. Mislim, da je prav, da napravimo kratek sprehod skozi zgodovino prizadevanj, da slovenski narod dobi svojo samostojno, suvereno državo. Pa ne bom govoril o tisočletnih sanjah, lahko začnemo z bližjim datumom, recimo s projektom Zedinjene Slovenije leta 1848, ko je tudi rojstni dan slovenske belo, modro, rdeče trivalnice kot narodne zastave. Z današnjega zornega kota gledano bi mogoče lahko celo dejal, da bi, če bi bil tisti projekt uresničen, bi bil to brško ne najboljša opcija za slovenski narod do vseh političnih zamisli pozneje. Ampak ta projekt ni bil uresničen po krivdi nemškega napuha in cesarske kratkovidnosti. Potem med obema vojnama seveda ni bilo ali pa je komaj kdo med Slovenci razmišljal o samostojni slovenski državi. Več teh razmišljanj je bilo pozneje po katastrofi, ki nas je zajela po tistem nesmiselnem generalskem puču 27. marca 1941. Tistim pa, ki danes trdijo, da bi brez NOB ne bilo samostojne slovenske države, je pa treba povedati tole. Še leta 1947 je prvi mož slovenskega NOB-ja, Edvard Krdel, zagotavljal Rusom, da nas lahko štejejo za eno od sovjetskih republik. Torej nekaj povsem drugega kot samostojna država. In celo, da našo partijo lahko štejejo za del sovjetske vsezvezne komunistične partije bolševikov. In samo dejstvu, da je Stalin jugoslovanskega diktatorja Broza izobčil iz vse bolševiške nomenklature, se lahko zahvalimo, da je čez kakšnih 10 let totalitarni sistem v Sloveniji ali pa v Jugoslaviji bil milejši kot v ostalih državah pod srpom in kladivom. Ob tem lahko ugotovimo celo to, da je bil totalitarizem v vsej Jugoslaviji, ravno v Sloveniji, najostrejši, če odmislimo tista zadnja leta pred spremembo režima. V politični emigraciji, v slovenski politični emigraciji sta obstajale dve struji. Ena projugoslovanska, druga se je združevala v slovenskem državnem gibanju, ki je izdalo časopis Slovenska država. Vse skupaj ni imelo
na dogajanje pri nas doma kakšnega posebnega vpliva, če odmislimo nekaj malega pri tihotapljene literature, kot je bil recimo Žebotova Nemenljiva Slovenija ali pa Slovenija včeraj, danes in jutri. Ampak to gibanje se je za slovensko državo se je pričelo doma spontano, v ljudstvu samem. Mogoče se spomnite, koliko smo včasih razmišljali o tem, da bi Slovenija lahko postala druga Švica. To gibanje je nastalo zaradi tega, ker je narod pogrešal svobodo, demokracijo in pa zaradi gospodarske neuspešnosti socialističnega eksperimenta. To gibanje je nastalo, kot sem dejal, popolnoma spontano. Spomnite se tistega, ko bom velik, bom carinik na Kolpi. Prišlo je leto 87, 57. številko Nove revije. Ta 57. številka svojimi prispevki za slovenski nacionalni program je bila kot nek nov slovenski politični evangelij. Kot neka svetla luč na koncu temnega, zelo temnega predora. Res se je šele svetlikalo, ampak se je kazala luč. Čez leto se je zgodil kmečki punt 12. maja 88 v Unionu. Kmečki punt za staro pravdo, za svobodo, za demokracijo. Korak čez Rubikon je bil to. Nihče drug v vsej vzhodni polovici Evrope se ni tega privoščil, kot to pri nas in polska solidarnost. In tako je šlo naprej in Majniška deklaracija in volitve spomladi 90, prva demokratična vlada, plebiscit in skoraj da absolutna odločitev slovenskega naroda za samostojno slovensko državo. Prišel je 25. juni in 26. juni z veliko proslavo na Trgu republike, ko je na jamboru pred državnim zborom zastava, ki je prej visela tam s simbolom socialistične države, šla v zgodovino. In na visokem jamboru na trgu zaplapolala nova državna zastava suverene slovenske države. Takrat smo slišali tiste besede. Danes so dovoljene sanje, jutri je nov dan. Ali se je komu mogoče zdelo, da se res samo sanje? Mi, ki smo bili pri tem zraven, smo verjeli, da je to dejanje, da niso sanje, da gre za res, da se je slovenski narod odločil za svojo državo in jo bo uresničil in če bo treba tudi obranil. In obranil jo je. Tisti, ki smo se takrat šli politiko, se spominjamo, kako nas je veleposlanik Združenih držav Amerike prepričeval teden pred tem, naj tega koraka ne storimo, da nas Združene države Amerike ne bodo nikoli priznale. Priznale so nas, ker so bile postavljene pred dejstvo, da slovenski narod
hoče svojo državo in če je treba, jo brani tudi z orožjem. To so spoznale tudi svetovne sile. Dospelo je priznanje. Evropske skupnosti nekoliko pozneje tudi tistih, ki so zagotavljali, nas priznali, ne bodo nikoli. Zato smo lahko ponosni na to, da smo bili pri teh dejanjih zraven, ponosni na to, da smo uspeli, ponosni na svojo državo. Kljub temu, da nismo zadovoljni z vsem, kar imamo. Zato dosti krat postavljam vprašanje, ali je slovenska država, Slovenija, leta 2011, tista Slovenija, ki smo za njo glasovali 23. decembra 1990. V večini primerov slišim odgovor ne. Ampak ta država je naša in sami smo odgovorni za njo. Sicer pa Bog našo nam deželo, Bog živi ves slovenski svet.